En lep prostoč pozdrav, jaz z vami. Evo, tukaj bi vam rad danes pokazal, na kak način shraniti semena dreves, da bojo ta lepo kaliva. Se pravi, večina ljudi shranjuje semena na mal napačen način in zaradi tega potem ta semena niso več živa, ko želijo vzgojiti sadike. Tako da vam bom pokazal, na kak način jaz shranjujem, da so ta semena živa in da potem iz njih ratajo zelo lepe sadike. Zdaj, prvi primer je tukaj seme kostanja. Se pravi, lahko si predstavljate, da imamo semena, ki so mal drobnejša in pa semena, ki so mal debelejša pa večja. Zdaj, jaz sem ugotovil, da recimo v prejšnjih letih, ko sem začel shranjevati mal večje število semen kostanjev, sem jih shranjeval skupaj z kakim substratom, žagovino ali pa v zadnjem letu, takrat, mislim, da je bilo to 2 leti nazaj, tudi v mivki. Zdaj, problem sem imel, da je bilo teh semen zelo veliko, tako da je tudi tista mivka zavzela ogromno prostora in sem čist po nesreč dejansko prišel do spoznanja, da debelejša semena, kot je kostan, oreh pa lešnik, ne potrebujejo substrata. Se pravi, ne rabimo jih v ničesar dajati, ampak jih lahko shranimo kar tako, kot so. Se pravi, evo, tukaj imamo zdaj odličen primer tehle kostanjev. In ja, evo, vam bom kar pokazal. Evo jih. Se pravi, vse, kar jaz naredim, je, da kostan shranim tako, kot je. Tukaj že vidimo, da je začel že kaliti. Evo ga. Jih je že kar nekaj, tako da v februarju lahko mi pričakujemo, da začnejo ta semena že kar konkretno kaliti. In ja, se pravi, kaj je tista glavna poanta, ki jo morate upoštevati, da bojo semena kaliva, pa da vam bodo zdržala do trenutka, ko jih vidate potem na neko končno mesto ali pa v lončke, da vzgojite sadike. Fora je v temu, da ostanejo semena živa. Se pravi, da ohranijo življenjsko moč, kaj to pomeni? To pomeni, da se ne izsušijo. To je glavna napaka, ki jo ljudje počnejo pri semenih, da dajo semena nekam posušiti in potem recimo sploh pri kakih semenih breskev in tako naprej, ta semena začnejo noter klopotati. Ne? In kaj to pomeni? To pomeni, da se je jedro, da se je seme izsušilo, in da nima več življenjske moči. Kalček je dejansko propadl. Tako da nikar sušiti semen. Vse, kar morate narediti, je, da jih vi shranite pred zimo, oziroma takrat, ko imate seme na voljo, da ga shranite v nekem vlažnem substratu. V primeru kostanja, pa recimo v jeseni, ko mi nabiramo, ga lahko preprosto shranite tako, da ga date v večji količini v neko vedro, ki ni zračno prepustno, zato da se semena ne izsušijo. Zdaj, en primer tukaj je tudi recimo v vrečki, tudi noter v vrečki jih lahko komod imamo in bojo ta semena čist lepo preživela. Zdaj, naslednja stvar, kje ta semena med, kakor vidite, sem jih jaz imel tukaj noter v orzimoroma jih imam, tukaj noter v tej malo večji bani, ali pa noter v vrečki, in sem jih imel skozi tukaj pod tem senikom v zavetju, v senci, bile so pa izpostavljena zimskim temperaturam. Se pravi, ne jih dajati nekam na toplo, če jih imamo večje količine, najbrž ugotovite hiter, da tudi v hladilniku ni dober prostor za to, tako da ja, shranjujte jih nekje zunaj, v nekem zavetnem prostoru, v senci in pa na tak način, da bojo ostala vlažna. Zdaj, tale rjuha je dejansko vlažna, a ne? Tudi tale potem brisača čez je malenkost vlažna, tako da na tak način sem jaz ta semena ohranil vlažna in zdaj so pripravljena na vzgojo, tako da vidimo, da so začela že kaliti. Tukaj recimo je še eno malo veljči kalček. Tako. To bi bilo recimo čist konkreten primer glede kostanja. Zdaj pa si pogledamo recimo kake breskve ali pa kake recimo koščice
imamo potem recimo češnjo in take podobne stvari. Recimo semena sadik, semena rastlin, ki jih v bistvu nabiramo že poleti. Se pravi, ko mi tiste sočne sadeže jemo od marelic, od breskev, od nektarin, od češenj in podobno, kaj narediti s tistimi semeni? Spet, ista fora, nikar jih ne sušiti. In zelo pomembno je, da jih vi ne date potem nekam, da so sama sebi prepuščena, sploh ne nekam na sonce, ker se ta semena s tistih poletnih sadežev zelo hit presušijo in ne bojo potem pripravljena na kaljenje naslednjo leto spomladi in iz njih ne boste mogli vzgojiti sadik, ker ne bojo živa semena. Tako da, evo, tukaj imam semena noter v takih banjicah. Zdaj, ta semena sem pa malo na drugačen način shranil, pa vam bom zdaj kar takoj pokazal. Ta semena so pa bila shranjena v en tak substrat. Zdaj, jaz uporabljam, kakor boste videli, evo, jaz uporabljam za vzgojo saditi tale ekološki substrat in potem v ta substrat tudi semena shranjujem. Tako da v tako banjico date ali pa v posode in potem brez skrbi ta semena ostanejo živa in spet vidite, zdaj smo konec februarja in dejansko seme že kali in je pripravljeno na to, da ga posejemo. Tako da ohraniti seme živo, ohraniti seme vlažno, to je najbolj pomembna stvar. In pri drobnejših semenih, kakor je potem tako kaka breskev, se pravi, vidimo, da košice so velike, ampak semena so dokaj drobna. A ne? Tako da pri takih semenah mi damo potem en substrat, zato da lahko mi sproti lepo nalagamo. Se pravi, imamo eno posodico, damo za en prst na debelo substrata vlažnega, potem damo semena, ki smo jih še isti dan dobili iz sadežev, ki smo jih pojedli in potem damo spet vlažni substrat čez in lahko to celo poletje nadaljujemo. Potem pa isto, kot pri ostalih semenih dreves, mi te stvari pustimo nekje zuni, se pravi, v tem primeru je to senik, nekje stran od sonca, fajn je, da je v senci, prepuščeno zimskim temperaturam in lahko pričakujemo potem, da bodo takole spomladi oziroma že tako po zimi v začetku februarja začela ta semena kaliti in so pripravljena na to, da jih mi potem posejemo. Tukaj imam še en primer, evo, da vam pokažem. Tukaj imam seme rumenega drena. To je kultivar rumenega drena, so malo bolj debeli plodovi, ful sočni, ful dobri. Uf, skor se je zrušila miza. V glavnem, ja. Se pravi, isti način, ko sem semena tega drena shranjeval, oziroma, ko sem pojedel sadež, sem semena potem dal direkt v to posodico z vlažnim substratom. In seme drena sicer je malo specifično, ampak v tem kdaj drugič. Tako da to, evo, tukaj imam še eno veliko posodo, potem šmarnih hrušic, se pravi, to so pa čist drobna semena in so isto noter v substratu in s njih tudi, ko sem imel semena na voljo, dal direkt noter v posodico s substratom. Tako da, to bi bilo to, to je moj fokus za letos, vzgojiti čim več kostanjev, ki jih imam tukile, vzgojiti potem čim več šmarnih hrušic, pa rumenega drena in pa tukile noter imam seme breskev. Tako da, to je moj fokus za letos. Lansko leto sem vzgajal marelice, kostanje vsako leto zdaj vzgajam, ker sem nar na kostanje in verjamem, da je treba čim več kostanje vzgojiti. Tako da, to je to. Jaz upam, da ste se naučili tisto najpomembnejšo stvar, kar se tiče shranjevanja semen dreves. Kako bomo ta drevesa, kako bomo te sadike vzgojili malo več v kakem naslednjem videu. Mislim, da ga nam bo Dani pripravil in bo to naslednji video. Drugače pa bomo zdaj cel februar pa marec vzgajali tele sadike iz teh semen in sledite nam, ker bomo pokazali, na kak način se to dogaja in potem tudi,
kam bomo te sadike posadili. Tako da lepo bodite, pa naj raste.